Znanje je največja naložba v ljudi, v našo skupnost, v našo prihodnost. Socialni demokrati to prepoznavamo že desetletja, zato dajemo v Mestni občini Velenje izobraževanju na vseh ravneh prav poseben pomen. Tudi v prihodnje bomo glasni zagovorniki javnega šolstva in vseh aktivnosti, s katerimi bomo omogočali izobraževalnim ustanovam odlične pogoje za delo, šolajočim pa kvalitetno izobraževanje. Mladim bomo ponudili priložnosti, kjer bodo oblikovali vrednote, s katerimi bodo krepili odnose v naši lokalni skupnosti. Zato nadaljujmo skupaj. Vse poti vodijo do ljudi.